Članice in člani občinskega sveta občine Braslovče so se v sredo 22. marca zbrali na tretji redni seji in obravnavali 20 točk dnevnega reda. V odsotnosti župana je sejo vodila podžupanja Urška Hozje. Uvodoma so obravnavali letna poročila javnih zavodov, katerih so ustanoviteljica ali ustanoviteljica je občina Braslovče. To so glasbena šola Risto Savin Žalec, druga osnovna šola Žalec, medobčinska splošna knjižnica Žalec, UPI Ljudska univerza Žalec in osnovna šola Braslovče. Po besedah vodilnih v naštetih javnih zavodih, ki so predstavili poročila, so vsi zavodi leto 2022 kljub težkim razmeram zaključili uspešno. Na podlagi predlogov podjetij Simbio d.o.o. in osnovne šole Braslovče je občinski svet v nadaljevanju obravnaval predlog povišanja cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb, varstva okolja in predlog povišanja cen programov vrtca Braslovče. Predlagana sprememba cen ravnanja s komunalnimi odpadki se bo na položnici Simbija za uporabnika odrazila tako, da se bo cena 220-litrskih zabojnikov zelenega in rumenega povišala za 0,7 evra. Za vse tri zabojnike, torej skupaj zabojnikom za biološke odpadke, pa se bo cena zvišala za 1,8 evra na 21,40 evrov. Vse cene so z davkom na dodano vrednost. Ekonomske cene programa vrtca bodo po novem znašale 632,40 evrov za prvo starostno obdobje in 486,17 evra za drugo starostno obdobje. Prav tako zeleno luč je občinski svet dal spremembi odloka o občinskih denarnih, socialnih in drugih pomočeh ter novim cenam pogrebnih in pokopaliških storitev v občini Braslovče, ki se niso spremenile že vse od leta 2015.